Moram ponoviti to. Valič Povernik, dvaj člani Profilske zveze Dva obrat je sodelovalo, 37 članic iz petih gasilskih društev in 7 vozil. Prosim za kratko analizo. Na mesto odmor. Spoštovane gasilke, spoštovani gasilci, spoštovana gospa županja občine Dravograd, en lep prisrčen pozdrav. Vaši funkcionarji, ampak vse eno, za mene ste bile enkratne. Seveda želim vam še danes lep dan in res hvala lepa še enkrat, svoj prosti čas žrtvujete za to, da se učite, da nam boste pomagali takrat, ko bomo se učili. Res, imejte se dobro.